Do tekme med Slovenijo in Alžirijo v Polokvaneju je le še ena ura. Slovenski navijači pa že pripravljajo izjemno vzdušje na stadionu. Tukaj ne daleč stran od Johannesburga. Fantje, koliko bo rezultat? 3-1 za nas! 2-0! 3-1 za Slovenijo! Kdo bo dal gol? Mokvič! Deničanka! Kdaj ste prišli v Afriko? Včeri! In kak je? Super! Odlično, presenetljivo! Presenetljivo, dobro! Na koliko tekem grete, fantje? Vse tri! Na osmino finale, še ne! Okej! Okay. Kaj, Slovenija? Slovenija! Srečno!